imamo pijače, imamo sladoled, imamo piškote, kaj si človek lahko še zaželi. No, kakšnega svetovnega prvaka bi lahko imel še kje tule zraven. In še dobro, da ste uslišala mojo željo, prišla sta dva, lepo pozdravljena, Tjaša in Nejc, živjo. Lep pozdrav. Dobar dan. Oba imata več skupnih zadev, ampak moram reči, že jaz sem si najhitreje zapomnila, oba sta svetovna prvaka. Iskrene čestitke, Tjaša Lesjak in Nejc Pačnik, mimo grede, Tjaša učenka od Nejca, ne? Tako. Kako kaj deluje vajn odnos? Dejmo najprej začeti pri Nejcu. Nejc, prosim, če poveš iskreno, kada te noben ne posluša, kakšna učenka je Tjaša? Odlična. Mislim, okay. Takih učencev si lahko samo želiš, bom rekel. Zato, ker tako delovnih, tako pripravljenih zavajo za delo je zelo malo ljudi. Zdaj si povedal, tako da vemo, da vsi poslušajo, ker to so tako lepe besede. Upam, da je še kdo doma posnel, upam, da mama zdaj le spremlja oddajo. Tjaša pa obratno, seveda me zanima, kaj pa tale tvoj učitelj? Ta moj učitelj je na trenutke zelo strog. Mm-hmm. Drugač se zelo dobro razumema, se pozajebavama, se poveselima. Če mi kdaj ne gre, me spodbuja. Tako da so vama kar fajn, super za mama. Odlična istočnica v bistvu ravno zato, se mi zdi, da prideš do naziva, si svetovna prvakinja v igranju harmonike, popravi me, sem prav rekla, svetovna prvakinja v igranju diatonične harmonike. Odlično. Si torej svetovna prvakinja, najverjetneje si v življenju, stara si 20 let? Tako. Najverjetneje je tvoje življenje drugačno kot od tvojih sovrstnic, ne? Ali kako? Deloma je, deloma pa tudi ne, ne. Marsikaj je bilo, da sem se mogla odreči kakšne stvari, ne vem, bi raje šla ven s prijatelji ali pa, ne vem, na kako veselico, pa sem mogla biti doma, pa delati za harmoniko, vaditi. Drugač pa ne, otroštvo mi ni primankovalo, enako sem se, ne vem, s prijatelji igrala. Tudi, ne vem, v šoli me niso kaj tak, da bi zdaj, ne vem, ti si pa zdaj nisi bila tam, ne, zdaj pa nisi več del nas, ne. Tako da, po moje, je kar enako. V bistvu, če povzamem iz tega samo kakšen žur ti zdaj le mogoče malo spali, ja. Ampak glede na to, da obvladaš harmonko, ne reč prehiter, na vsakem tega žuru boš. Ja, tako. Zanima me še, pred kolikimi leti si začela igrati harmoniko? Koliko si bila stara, ker si prvič spoznala, da bi pa ti to kar malo bolj na orang počela? Ja, igranje harmonike me navdušilo že v rojstnih letih. Uh-huh. Ne vem, že kot mali otrok sem vzela plastično harmoniko pa začela njo igrati. Drugače, tako resno sem pa začela harmoniko igrati v tretjem razredu. Aha, se pravi nekje pri desetih, devetih? Devetih, desetih letih, se pravi že 10 let, razteguješ meh. Ja. Kako je, ko si bila še mala punčka, najverjetneje harmonika lažja, manjša, kako se to potem stopnjuje? Ja, ko si mlajši, imaš manjšo harmoniko, manj tipk, manj pol tonov. Čeprav, ko si mali, je pol tudi tista harmonika težka, v bistvu jo moraš tudi kar fajn zagrabiti, ne. Vse sorazmerno, ne? Ja, pol z leti pa dobiš večjo harmoniko, na njo lahko tudi več skladb zaigraš, različnih ritmov, tako da to gre pol vse sproti. Povej mi, moraš tudi za to kaj več športati, recimo delati na moči, ker je harmonika težka? Ja, valjda je pomembna kondicija, uh-huh. Moraš zdrževati neko formo. Ne vem, predvsem hrbtne mišice, pa mišice rok. Jaz hodim pač v fitness malo tak za svojo dušo, ne tako, da bi zdaj nekaj pretiravala. Ampak tukaj, da se malo krepiš. Odlično. Si pa tudi študentka, ne, da ne bomo zanemarili tvojih šolskih obveznosti. Dijakinja. Dijakinja, oprosti, še dijakinja. Dijakinja na kateri šoli? Srednji zdravstveni na Slovenj Gradcu. Ste že zaključili? Ja, zdaj včeraj sem imela predzadnji ustni izpit za maturo, tako da... Se pravi, študentka boš postala z oktobrom? Ja, tako. Kam se boš opisala, oziroma si že opisana? Je šlo vse po planu? Ja, šlo je vse po planu. Teda, če bo zdaj šlo še tek naprej, bom se upisala na višjo zdravstveno šolo v Celju. Kako bi si mi želeli, da bi te spoznali potem v nekem okolju, če si zdaj zamislim, da boš najverjetneje medicinska sestra, ne, potem, da bi me ti oskrbila, zraven še malo zaigrala, človek kar ozdravi, ne? Ja, da. Kar zdravo rata. Odlično. Nejc, Tjaša je v tem trenutku enkratna svetovna prvakinja, medtem ko ti si, imaš za 100% višji rang, ne, če imam prave informacije, dvakratni svetovni prvak. Ja, res je. Leta 2009 sem bil mladinski svetovni prvak,
potem pa še leta 2015, absolutni svetovni prvak in kot zanimivost je tudi takrat bilo prvič v Sloveniji svetovno prvenstvo. In si zmagal na domačih tleh. Tako je. Je pomagala slovenska publika oziroma slovensko okolje? Mogoče tudi to, ampak nekako vedno rečem, da v tistem momentu se mora vse poklopiti, da dejansko to lahko usvojiš. Zdaj, kaj imaš ti v bistvu za seboj že dve taki neverjetni izkušnji, večina ljudi, 90% ljudi se v življenju s tem ne doživi tega uspeha. Kako ti to pomaga, ko prenašaš znanje na Tjašo? Ali pa izkušnje oziroma vidiš kakšne prednosti, slabosti in potem izkoristiš to, ti pride prav, je to kdaj ovira? Ja, seveda, zagotovo veš točno, kako bi vsa stvar mogla izgledati. Že ne nazadnje sem bil tudi v veliko strokovnih komisijah, tako da točno veš, kako bi ta, v teoriji ta stvar mogla izgledati. Potem je pa spet druga praksa. Ne? Vsak človek je zgodba zase, vsak je drugačen, nekomu leži ena stvar, nekomu leži druga stvar in potem moraš tudi celoten tekmovalni program nekako prilagoditi vsakemu posamezniku. Ampak tvoje življenje je opisano z besedo harmonika, ne? Okrog tega se kar dosti vrti. Si v bistvu tudi podpredsednik Zveze diatonične harmonike Slovenije. Tako je. In nedolgo časa nazaj ste v bistvu imeli novo tekmovanje, če imam prave informacije, plaketa Franca Šegovca. Ja, izjemno smo počaščeni, da je bil gospod Franc in gospa Hermina Šegovc, da sta bila za. Izvedli smo eno res eno lepo tekmovanje, kjer so odmevale više štirih kovačev. In je res zanimivo bilo pogledati, da niso samo tiste tekmovalne skladbe, kot smo jih drugače navajeni, ampak da se mogoče tekmovalci pokažejo v neki drugi luči, ne vem, bolj muzikalni, ker te skladbe na koncu koncu niso tako tehnične. Tako da tudi po odzivih sodeč na koncu smo res izpeljali en super dogodek in tudi ljudje so bili zelo zadovoljni. In se bo dogodek ohranil kot tradicionalni, nameravate ponoviti zadevo naslednje leto, čez dve leti? Ja, seveda. Ja. Dogodek bo postal tradicionalen, ob tem dodajamo tudi tekmovanje za nagrado Lojzeta Slaka, ki bo v oktobru. Potem v naslednjem letu pripravljamo tudi tekmovanje za memorial Franca Delčnjaka, tako da ob tem Zveza organizira že deveto državno prvenstvo. Mislim, da dela ne bo zmanjkalo. Sem ravno želela reči, kako ste že prej sva rekla, oziroma smo se pogovarjali, dela bo zadost. Tako da, zagotovo. Ja, lušno, jaz bi zdaj morda na hitro naredila en krajši glasbeni predah. Mi si seveda želimo vsi skupaj slišati še Tjašo, kako zaigra. En delček sem te jaz že, sem lahko uživala, ampak zdaj pa, da lahko še vsi ostali, če si za, da nam nekaj zaigraš, pa povej, kaj je tisto, kar bi nam zaigrala. Zaigrala bom tekmovalno skladbico, s katero sem se predstavila tudi na svetovnem prvenstvu in sicer je to Mah špas. Odlično, meni se sliši tole zelo špasno, tako da dajmo, kar izvolj. Thank you.
velik aplavz, režija, prosim, če imamo kakšen aplavz še za zraven. Nejca deluje kot hladen, kot špricer, ampak veš, če sem ga videla, takole z nogico, veš, tako da. Zdaj, če bi umaknili fotel, bi verjetno že zaplesali. A ljudje sploh lahko ostanejo pri miru, tudi recimo na tekmovanjih, kako zgleda, ko je publika, če je publika, kako se odzovejo, se kaj zapleše? Načeloma na svetovnem prvenstvu je kar strogo. Aha, niti ni dovoljeno. Med nastopom tekmovalca se niti ni dovoljeno ploskati, spravi zaradi večje koncentracije. Mora biti čista tišina od prvega do zadnjega komada, na koncu pa seveda potem se lahko zaploska. Stroga pravila in ja, seveda, je treba ostati trezen oziroma objektiven vse do konca. Verjamem seveda, ko je tekmovanje, je tekmovanje. Želela sem še vprašati, glede na to, da se mi zdi, da je morda v mojih časih, ko sem bila jaz mlajša, je bila narodno zabavna glasba, igranje harmonike, bolj kot neka egzotika. No? Zdaj imam občutek, da vedno mlajši so vedno bolj zagreti in za glasbo, to vrstno glasbo in za v bistvu igranje harmonike. Nec mogoče je glede na to, da verjetno imate precej podatkov na razpolago pri zvezi, kakšen je trend? V zadnjih, mogoče 5 letih trend res strmo narašča. Veliko je zanimanja za učenje, sploh mladih, tudi če jaz sam pri sebi vidim pri svoji glasbeni šoli, vsako leto več mladih začenja z učenjem, tako da po eni strani je to zelo dobrodošlo. To je seveda nekako izgleda, da gremo, da plujemo v pravo smer, da bo vseeno glasba, ki je naš pečat, ki je naša znamka dejansko, bo skoraj da zagotovo ostala in prav je tako. Hvala lepa, ker jo prenašate naprej še na mlajše rodove, že tako in tako mladi ljudje. Zdaj pa sem pripravila en poseben izziv zate, Tjaša. V bistvu imam tule, bom rekla, samo besede so na lističih napisane. Zdaj, da te ne motim, da ne boš ti, si bom dovolila, da kar jaz izvlečem listek na plano. Povem ti besedo in ti skušaš, če ti bo le uspelo, na to besedo najti pesem in jo na hitro odigrati. Bo poskusi, če bo šlo, nisi pa zdaj to na maturitetnem izpitu, tako da tudi, če ne bo šlo, bo vse ok. Prvi listek, na katerem piše Slovenija. Bo šlo? Bo. No, pa dajma. Odlično. Ko smo ravno pri Sloveniji, še eno vprašanje imam na svetovnem prvenstvu kot zmagovalka. Koliko je bilo še ostalih sotekmovalcev, koliko si jih pustila za sabo? Imaš kakšen podatek? Je podatek? Ja, seveda. Na svetovnem prvenstvu je bilo 16 Slovencev, kar smo zelo ponosni kot Zveza diatonične harmonike, da smo dejansko uspeli tako število tekmovalcev spraviti, ker pogoj, da se uvrstiš na svetovno prvenstvo, je že to, da dosežeš vsaj srebrno ali zlato priznanje na državnem prvenstvu. Hude norme, po domače rečenje, ja. In tako da sedaj smo si pa zadali cilj, da na naslednje svetovno prvenstvo čez 2 leti, ki bo v Avstriji, peljemo enkrat več tekmovalcev. Avtobus fantastičnih slovenskih. Ja, odlično. Mislim, glede na to, če jim bo Tjaša ozornica in idol, mislim, da tole pa pod budnim in strogim očesom najca, ne. Imava še en listek, Dolina. No, tam pa zagrala v Dolini tihi. Aha, no, pa dajva. To vsi to znamo. Kako si se hitro spomenila, bravo, pa matura pri meni je že skoraj narejena. Ja. Thank you.
A ti je kaj, si kaj pod, kaj živčkov, ker je zraven mentor, učitelj? Ja, definitivno. Pa slo, ker tak blizu sedi. Premala varnostna razdalja, lahko roka, kam misliti. Je nevarno, da ne bo kaj, ampak se mi zdi, da pisem lej. Za moje pojme, kot rečeno, matura desetka. Čebelice imava zdaj. To pa ni težko. Ne, a ne, tale pa mislim, da bo kar šlo. Tista pesem, ki ti doma, kadar imate kakšno praznovanje, rečejo, daj zdaj zašpilej tole, je kakšna taka? Ja, velike takih, pa še posebej, ker sestrca tudi poje, ne, in polaka skupi kako tako. Ponovat čebelarja, ne vem, take. Že kot prav bend. Ja, v dolini tihi, take, ko so ponovat. Fino. A je kakšna pesem, ki pa pol zaviješ z očmi in rečeš, a moram. Ja. Nej ti jo malo tudi pogledal. A bi nej se odgovoril, katera je tista srž problema na vajnih urah? Verjetno je to pri vsakem posamezniku drugačna, ampak zdaj, da bi jaz za sebe mogoče vedel, niti ne. Pač ne? Zaigraš tist, kar kdo hoče. Sej, na koncu smo zato tam, da razveseljujemo ljudi. Že. Lep, bomo rekli, politično korekten odgovor s to podala. In imava še golico. Kako predvidljivo, ne? Živiš, to imajo že žurko, tako da hvala. Zdaj si poskrbela, da bo petak vzeti, tako kot je treba. Zadnji lista, ki imam, tega sem prav posebej izhranila, ker na njem piše latino. Ne vem, kaj boš zdaj z latinom naredila. Daj nam povej, prosim, zgodbo, latino. Ja, kaj boš naredila s tem lističem, s to besedo? Na mojem repertoarju, ko sem bila na svetovnem prvenstvu, sem igrala tudi dve skladbi z različnim stilom. Uh-huh. In med njimi je tudi komad Kloa Funkel, nek avstrijski. V glavnem ni glih polka valček, tako da je najbolj, da se kar prisluhnemo. Odlično, samo še da pojasnim, nec mi je prej prišel, mi je rekel, dej še latino napiš. Neka, ok, pa probajmo, pa vidimo, kaj se bo zgodil. Odlično, Tjaša, potem pa odar je tvoj, izvoli.
Iskrene čestitke, najlepša hvala, ker sta prišla nam popestrila petek. Zdaj nam ni več za biti v službi, bi šli žurat. Kam gre sta vidva zdaj? Kakšne imata plane za danes in kakšne imata za naprej v prihodnosti? Ja, nazaj proti Velenju. Jaz ob 3. uri že začnem s poučevanjem, potem do večera, tako da v petek hitro minu. Si mi že namignil, ne, da izpustnajo, zdaj že počas ne bova špilala kar do nadaljnega. Super, kaj pa za naprej, kakšne imaš recimo, Tjaša, še tebe, da vprašam, naslednja stopnička, meni se zdi, da si dosegla vse, kar si lahko dosegla. Ti mi pa povej, imaš še kaj, kakšno sanjo, kakšne sanje? Ja, so še druga tekmovanja, naprimer, ker se hočem izkazati čim boljši luči. Sicer sva z Nejcem razmišljala, da bi posnela CD oziroma izdala CD z Goščenko z vsemi temi skladbami, ki smo se jih tekom zdaj tekmovanj naučila. Potem kakšen video spot, mogoče tudi kakšen moj komad, ne vem, avtorski. The best, odlično. Tako da, se bo še kar sproti odpirala vrata pa novi cilji. Ti jih samo odpiraj in delujte skupaj, ustvarjajte še naprej. Upam, da se kmalu vidva spet, ko boš, da se vidimo kmalu spet, mogoče s kakšno pesmijo z video spotom. Drugač pa nec prepel vseh 32 naslednje leto. Bomo probali. Še enkrat hvala, ker sta prišla in seveda vam želim srečno. Za začetek pa lep petek. Hvala za povabilo. Dragi gledalci in drage gledalke, zdaj, ko smo že tako zelo se razumeli o fantastičnih ritmih, jaz predlagam, da šibamo dalje z dobro glasbo in še dodatno nabrusimo naše pete. Gremo, muzika, špilej, uživajte.